Elena Sofija Steničar je priznana energetska terapevtka, svetovalka, motivatorka in pisateljica. Zanimalo nas je, kako ona lahko pomaga ljudem. V moji družbi lepo pozdravljam priznano energetsko terapevtko Eleno Sofijo Steničar. Elena, lepo pozdravljena. Energetska terapevtka. Kaj to pomeni? Pomeni to, da jaz sem ljudi zaznam preko energije. Energije, katero ne moreš dotiknuti se, povohati, dotaknuti se. Ponavadi, jaz sem vedno rečem eno zgodbo ljudem povem, da kako glede energije. Eto, kdaj je prišel en možakar kod enega mudrica in mu reče, če ti tako mudre pameti, no lahko mene pokažeš, kaj to bog. In mudrec gledal, gledal na njega, pol vzel en kamen, kak vrk možakra v glav, to reče, bav, bav, mene boli, boli. A mudrec mu reče, pokaži mene svojo bolečino, da ja jo vidim, da ja jo osetim, dotaknem se. To je pomeni, da okoli nas se energija. In ko si omenila bolečino, zakaj sploh pride do iztrošenja, do bolečine, zakaj pride do bolezni? Kaj se zgodi v ljudeh? Najbrž to ni kamen, najbrž je nekaj drugega. Ja, zadeva je v tom, da mi ljudi v današnjih časih zelo pod velikim stresom. In vsi bolezni, to je stres. Poanta je v tom, da če v človeka boli srce, in on pride kot zdravnika in prosi zdravila, da mu zdravnik pomaga. In zdravniki mu resnično trudijo pomagati. Ampak telo je ne sprejemava zdravil. In v njega ista boli srce. Zakaj? Ker tukaj v nas v glavi neka vrste programa. Programa na bolečino. In srce v tebi tukaj v glavu nahajaca. In v bistvu, kada recitiraš naše možgane, kak računalnik od določenih negativnih programov, takrat tebe i zdravnik lahko pomagaje i tvoje telo bo začelo zdraviti i bo sprejemalo zdravljenje. Ampak dokler ti nahajajo neke programe, telo reagira čisto na drugačen način. Se pravi, kot sva zdaj povedala, da se pomagati na energetski ravni. Kako pa zgleda to? Kako zgleda ta terapija? Kako zgleda ta pomoč ljudem? Ponavadi pride k mene človek, mi začnem s njim pogovarjati. Jaz na energetskem nivoju, ker imam sposobnost prebrati matrico energetskega polja človeka, informacijo. Kje, zakaj je v njivo poškodovan tot ali drugačen organ, kje je prišel stres. Na nek način jaz najdem vzrok. In če mi uničim vzrok, a vzrok uničim s tem, da brišem programu in naložim novo programu, takrat telo začne delovati čist na drugačen sistem in način. Omenila si srce, pri katerih boleznih, pri čem vse pa pomagajo te terapije? In koliko jih je potrebnih, da pomagajo? Ljudje potrebujo 7 terapij v roku pol ure. 7 dni zapored trajajo terapije v roku pol ure. Zakaj? Ker Bog ustvaril zemljo 7 dni, konc koncev. Je to tako. Mi imamo 7 čakr in svaka čakra rabi svoj čas, svoj dan. In ne moreš ti na enkrat človeku narediti en koktejl. Imam tudi določen pogoj. Ljudje ne smejo piti alkohole 7 dni. Recimo, začnice čiščenje telesa. Kdaj greš na WC, voda začne smrdeti, zato ker pač ledovice čistijo. Pa se pomaga tudi pri odvajanju od odvisnosti mogoče? Ja, to je 8. terapija, katero ja jo dobesedno šenkajo ljudi, ljudem. To je terapija odvajanja od alkoholja, od cigaret. Za koga vse pa so priporočljive? Ženske, moške, otroke mogoče, najstnike? Otrok ja vzamem toliko po 14 leti starosti. Ker otrok do 14 let starosti nahajajo v karmi starših. Recimo, imam dobre rezultate preko dementnih ljudi. Imam zelo dobre rezultate pri ženskih, katero ne mogu zanositi. Drugače mene ljudi tudi, poglej, ogromno pošiljavajo pisem zahvalami. Tudi i starejši, i mlajši ljudi. I to je tok velik, da eto samo mala droptinica to, kaj pač ja tukaj zdaj imam. To pomeni, da res pomaga. Je res učinkovita, je res pomaga. Za mene največja zahvala je to, kdaj človeku vzame čas in napiše tebe eno lepo zahvalo. To je neprecenljivo.
А все остало, то є, як розложити, на раціональні купішу, туді смс-и пошилюваю, туді пач, емайли. Морю прискусить ствар делує, а не? Я ділую. І наставно привлачують себе в своє біополя, прав так і позитивні люди, догодки, вплоть до того, де женські знали поручитися, навіть на пословних подрочях створі отпіруються. Super. Elena, hvala za tole dodatno prineseno znanje, hvala za izkušnje in seveda tudi hvala za povabilo. Hvala vam.